Pozdravljeni v arboretumu Volčji potok. Če se boste v teh dneh odpravljali v arboretum, potem vam vsekakor priporočam ogled kronic. Nekateri mi tudi pravijo veliki zvončki. No, v arboretumu Volčji potok rastejo kronice na kar 5 hektarjih. Predvsem ob potoku, tukaj v tem delu arboretuma, jih boste našli zelo veliko. Nikar pa jih ne nabirajte, čeprav imate občutek, da jih je veliko, pa tudi pazite, kje hodite. V letošnjem letu smo organizirali praznik kronic. Obiskovalce smo povabili, da fotografirajo kronice in jih označijo na družabnih omrežjih z geslom hashtag praznik kronic. Vabimo tudi obiskovalce, da svoje fotografije pošljejo ter sodelujejo v fotografskem natečaju.